komandance našenil uroza pred pasnik, vzel ga bo seboj, ko bo šel na fronto. Niti po noči se ne loči od njega, na Bovšjem trgu ga je dobil s kontom. Komandant se je olajšal, tako se ti mu reče, hrabri vojščaki niso razumeli, da je nežna duša veliko boževalec vsega, kar zapoje Andreja Bocelli. Skozi prve bojne vrste je pihal skrit veter, nekdo se je useknil v komandantov predpasnik. Svet je rešen Scile in Karibde, o, svet je rešen nesreč in bojazni. Na nagrobnem kamnu je vklesan datum, peščeni črv leze čez brito. Bitka je skoraj docela dobljena, kolesje ure je sveže navito. Oče z nagrobnika splesan datum v peščeni črv leze čez brito. Bitka je skoraj docela dobljena, kolesje ure je sveže navito. Komandant se je našemil v roza predpasnik, vzel ga bo s seboj, ko bo šel na fronto. Niti po noči se ne loči od njega, na Bovšjem trgu ga je dobil s konto. Hvala lepa. Dobar večer in dobrodošli na 11. večeru Svoboda je glagol. Poezija je zakon, ki ga je treba izvajati. Svoboda pa ni zgolj mrtev samostalnik v slovarju slovenskega knjižnega jezika. Je živa kri, krilo, razkriljenost krika. Tako pravi Borisa Novak v svoji pesmi Svoboda je glagol, ki je naslovila naše večere, ki traja že od začetka julija. In moram povedati še to, da tudi danes ga uživo prenašamo po Facebooku, po strani Društva slovenskih pisateljev, in večer poteka tudi v skladu s pravili Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Zdaj pa prosim kar Petra Andreja, da pride in nam prebere nekaj svoje poezije. Peter, pridi. Dobar večer, hvala Matej. Bom prebral najprej nekaj iz pesniške zbirke Skozi zvočni zid. Ulica neznanih junakov, psov brez gospodarjev, ukradenih biciklov, klobukov in balonarjev, parov in neparov, steklenic brez etikete, ki nosijo neprebrana sporočila v naročje samotarjev in čudakov. Nikoli te nisem maral med eno in četrto popoldan, ko daješ noge narazen za vox populi in fašistoidne hanzeke, ali ko nastavljaš rit armadi debelokožcev, ki zaudarjajo od samoumevnosti in oralnega seksa z malimi možgani, necrknenih oči, pragmatičnih, obugljivih in predvidljivih stremuhov, ki poljubljajo oltar obrestnega računa, ulica, ne šteješ več korakov, ne bedakov, ne junakov. Kaj bi dala moja raja, da tvoje ustnice zašepetajo naše ime, glasneje od tega stampeda brezimne blaznosti, ki se kot topla čreva razleza v prvi mrak. Reci, preden nas zgrabi tok in potegne dol kanalizacijo, reci, a minus tri je v tvojih neonskih očeh. Minus tri
od ravnodušnosti. Ljubim rokave tvojih zvitih prehodov, kjer lahko počakaš, da minejo nalivi veseljakov in bedakov, preden se spustim po tvoji delti v skrivnost noči na most, med odseve vode in luči v tišino neke druge reke, ki teče, teče. Ulica, ne šteješ več zaljubljencev, čudakov, ne vojakov. Kdo je ta v tvoji strugi, ki na kolenih prosi v vrtincu naše brezbrižnosti, da so čuti rjove od sramu in besa? Kaj skriva brinetka s perlami, naslonjena na šipo? Zmenek? Flirt? Zvestobo? In kam nese mala sladoled? Kaj dela popoldan tip z marionetami? Kakšna je v posteli prodajalka nogovic? In kdaj bo spet, kot je bilo danes zjutraj? Od vetra nastlana, od kave razdišana ulica. V tvoji strugi val je drugi. Zavidam ti dobrohotnost in ravnodušnost, s katero prepuščaš svojo strugo tej pobezljani reki opic, ki s plastičnimi karticami med zobmi plavajo svoje rešitvi naproti. Zavidam ti empatijo, s katero prenašaš polnočni rigoleto v bemolu, ki ga skupaj s svojo hrano na bone po tvojih vogalih pusti cvet bodoče inteligence, ulica. Ne šteješ več korakov, ne bedakov, ne junakov, ne zaljubljencev, čudakov, ne vojakov. Ulica, vsi gremo, ti pa stojiš. Spoštovano občestvo, klienti, magnificenca, tule smo se zbrali, da bi se smejali. Dor se ne smeji, da za našo družbo ni. Temu je treba čim prej odpreti oči. Pardon, usta. Ljudje hočejo smeh, nočejo svetobolja. Ljudje hočejo enostavnost, nočejo komplikacije. Ljudje hočejo biti poskočni, veseli, okrogli in srečni. Kaj je s tem narobe? Nič. Am hahaman from hahaland. Ah, ha, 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 je moja misija. Odalec sem poslan, špecial za vas, da vas popeljam v hahaland. Gremo, gremo, odprimo oči, našobimo usta, obrazne mišice pomanemo z obema rokama, s prsti razpotegnemo kotičke ust in dahnemo ha. A? Desna noga naprej, zaploskamo. Izjemno! In gremo s krožnimi gibi, drgnimo lica, razpotegnimo kožo do ušes in skliknimo. Ha, ha, ha. Leva noga naprej, zaploskamo. Izjemno! Kaj ti? Am hahaman from hahaland. Ha, je moja misija. Odalec sem poslan, špecial za vas, da vas popeljam v hahaland. Be right back after commercials. You have to be funny. Funny means money. Money means power. Power means golden shower. V zadnji seansi utrjujemo doseženo stanje in skozi hahljanje prehajamo v zdrav smeh in hrohotanje. Krohot, kakor vemo, odločilno sprošča vse abdominalne mišice in krepi celo prsne, stegenske in družinske vezi. Zdaj pa složno, sonožno poskočnimo v ritmu Alten Jodl Kuhl Tajč. Desna noga, leva noga, sonožno, raznožno, izjemno. Tule spoštovano občestvo, klienti, magnificenca. Tako, smejali smo se, še več, krohotali smo se, še več, stopili smo v skupno veselje vesolja. V zadnjem stadiju smo se odlepili od skrbi in zalebdeli vse stranski brezskrbnosti. Mnogi mislijo, da je dovolj odpreti srce, toda ne, treba je odpreti usta, da bo vaša trebušna prepona zavibrirala v veselju vesolja. Kaj ti?
I'm a ha-ha-man from a ha-ha-land. Ah-ha-ha-ha, je moja misija, odalec sem poslan, špecijal za vas, da vas popeljam v ha-ha-land. Hvala, potovali smo skozi zvočni zid Petra Andreja, zdaj pa vabi na oder Bojana Sedmaka. Dobar večer. Mar ni prav, da se jih opozori organizme, če sploh so, kjerkoli okoli, da smo vselej nepopravljiva bitja zla? Pošastna sila uničevanja, ki kriči, grize, brca, tolče, udarja, strelja, vedno znova, nared, za grozljivo agonijo, apokalipso. Nič ne pomaga, če se to zgolj imenuje volja do moči, nagon smrti, kakorkoli. Ne pomaga le priznati, da nas redno grabijo neobvladljive, hude energije. Vedeti ne pomeni prekiniti, zaključiti. Človek zver blazni in se šele po huronskem morjenju utrudi. Ne obrzda ga ovratnica iz razlogov miru. Zločini so temelj mitov o veličini humanoida, girlande kulture, girlande barbarstva. Ni mar za žrtve naperjenemu ogenj ritualov. Ne gre le za vodo, preživetje, za cuzanje iz sestov preseško gre. Ne bi sublimiral, žrbi nas, tujek v nas. Napimo se salca, prevežimo s česnom, natrimo razpela, prebimo srce, zavimo mu vrat. Nismo ga, stvor nam stiska vesti, iz katerih ne moremo, z Bogom, bojem, besem, omamo, ekspedicijo neznano. Nič se ne da narediti, no, pa nadaljujemo. To minuto, ko se to bere in na tem planetu nekoga ubil, seveda se je kdo tudi rodil, a mogoče spet zato, da bo koga ubil ali bo ubit, kdaj odrešili te muke? Nikoli, ni rešitve, sami smo v vesolju. Trditev primerna za izločitev, a za zdaj drži, trenutno ni drugih vesti. Ta hip ni nikjer nikoga. Pa če tudi bi bili, če bi se srečali, bi jim bilo morda malo žal, da so nas poznali, takšna strašna bitja, samopašna, zločinska, samomučevalna. Najbolj iznajdljiva pridelana orožja, odvečni stvari, nebistveni za sožitje. Ko malo kdo verjame v svoj dokončni konec, živimo v postrazumni družbi. Čustva udarjajo žareče žige na knjige verujočih, da v belih rdečih verigah vrtijo vjaki boga matice realnosti. Medtem ko okoli pokljajo paradoksi dialektike krvave botre zgodovine. Brez nje ni zgodb, dogodkov, kosti za arhive. Prskajte, zbirajte, citirajte, akademiki, zaprešite. Za stvarnosti razpisane tiralice naj zaplapolajo na idejah, na sledeh za podobami. Človek jasno čuti več kot bledo ve. Rajajte umetniki, navigatorji slepe volje, med črni viden vednosti. Vodite po vodi module, naj vam bo vodilo von po vonju na pradavno, dolgo speče, občuteno kot vredno, da se živi. Zato, da, zato zaprešite. Voditelji, dajte zaklepajo klicaje za vse svetovne demonstracije. Krivi za up, stopnino za obup. Agitiranje, platforme popadljivosti, jeremijade, pameti. Zapojte z rokami pod popki, s krčnimi žilami, stopljenimi stoli. Zaropotajte delavci, če že ne morete streti mor Egipta, Sudana, Afganistana, Libije, Iraka, Palestine, Sirije. Če ne morete prepričiti kuge lakote, izsekavanja pragozda, segrevanja neba. Odstopajte po vrsti sveti menedžeri, sluge pokorne korporalom, generalom, piramidalnim strukturam, hierarhijam, mediokritete. Mali, beli, rdeči, magnetni psi, razporeni z gobci proti gobce, odbijani z gobci, vzadki, spojeni brez ugovora, brez časti, brez logike, brez upora, brez imaginacije.
Politiki, ti cipani petkanci, neštetokrat preprodani za stranke, banke, ostanke, garnirano prase. Če le kaj daš nase, pošli jih vase, ne se sami trkajo v glave in riti s fiktivnimi klinci in z lastnimi niti. Normalnem človeku zbuja ogabo, kar delajo politiki zdravi na sabo. Edino zdravilo proti zalegi, kar ga bo zvilo, so dvojni nategi. Ne enkrat on tebe, drugič njega, ko ga odkljukaš, odkljukaj ga vsega. Spakirajo kesone in pošli na Mars. Ne serije, tam sebe, sam sebi pokrasi. Hvala Bojan. Željko Perović, pridi. Dobar večer. Uzlet, nisko pod obzorjem. Tretji program radija, verzi iz Madagaskarja iz 30-ih let prejšnjega stoletja, dobivajo vzlet. Skozi misli prhne pritajeni vzgib oblik, ki je tudi takrat brusil. Zdaj igra vlogo časovnega vodometa v parku Balkana, ker nocoj čakaš samo vrsti, kot v celičnih strukturah vibrira neka zvrst džezo, ki je urednik izbral za to priložnost, ne vedoč, da bo ta čarovnija legla nekomu v oko, nisko pod obzorjem. Utrinek. Naslednji za pridihom v večeru poskušaš po spominu ujeti tiste spoglede z vetrom, ko je krepil prožnost aprilskih trav. Zdaj, v soju svetilke v križišču po belih strehah zameta lansko poletje, ki v aromi vina drsi v koraku, v kadilnici pri mladi lipi, premika šahovske figure. Za sosednjo mizo je napovedan trul pagat in že čas v svoji govorici spočenja sestavljanko brez vzorca. Ti pa si priložnost nočuječ, vse v odmiku, primiku. Na vdih pogleduje s 300 metrov nadmorske višine. Je samo amaterski forenzik, ki okuša jezik, iščoč, kdo ali kaj domuje v njegovem domu. Izbrazdalo, izbrazdalo. Motivator je bil nekoč razočaran, ko je svetoval samemu sebi. Razbrazdano hrbtišče se mu je sesulo v melišče. In spet je treba sestavljati lastne kaskade, se nastavljati v grizom smisla, včasih še belska v srži, cika na potu preverjeni drži, naravnani ventili, okrog brnijo cikade, vstopaš v že predelane predele, postopki se vlečejo, pesniti je treba rezerve v ljubezni, iz žil iztrgati psihološke in epske razsežnosti, uglasiti poetološki sonar, zavreči determinante, na tnalo dneva nositi, kar se ne da izprositi. Zdaj pa prebral še dve pesmi pokojnega prijatelja admirala Mahiča, nekateri so ga poznali. Nekateri prisotni pa so ga poznali. Morskemu valu sem pripovedoval. Morskemu valu sem pripovedoval, kako sem nekega možakarja vprašal, ali mi lahko pomaga. Rekel je, da bo storil vse, kar je v njegovi moči in naj ga jutri obišem zgodaj zjutraj. Prišel sem njegov urad, on pa me vprašal, zakaj sem prišel. Potrebujem pomoč, delo, na primer. Trdno je obljubil, da bo storil vse, kar je v njegovi moči in naj ga obišem čez mesec dni. Prišel sem njegov urad, on pa me vprašal, zakaj sem prišel. Tako sem 3 leta hodil k možakarju, ki je govoril, da bo storil vse, kar je v njegovi moči. Po začetku 4. leta je bil ta možakar premeščen na visoko delovno mesto. Po tem dogodku mi ga ni uspelo najti. Kot da bi se v zemlji udaril.
morskemu valu sem pripovedoval, kako se je ta možakar v zemlju udal. Ljubezenski dialogi z Barbara. Barbara, kje si? Debeli bumbar, prevajam tvoje pesmi. Barbara, ali slišiš vsako moje čutenje? Kar prekipevaš od čutenja. Sam je jasno, da iščeš žensko, ki bo vsa tvoja in samo tvoja. Barbara, zdi se, da ljubezen obstaja. Ljubezen je bila fraza, dokler se ni spremenila v tebe. S tabo bi se rad poročil obzori. Le kolikšno je obdobje materinstva. Le kolikšna je zapletenost človeškega edinstva. Veselim se te, veliki bumbar. Barbara, potrebujem ljubezenski dialog in ne prezervativa. Veselim se te, bumbar, in peloda ljubezni, ki ga povsod nabiraš. Barbara, ja se bumbar iz Sarajeva, ki sadi ljubezenske verze. Bumbar prevzet od blagosti. Ljubi, trojno diši tvoja vrtnica, to je danes redkost. Barbara, kje si? Vzori. Barbara, ti si najpogumnejša bela zvezda. Veselim se te, ti bumbar debeli. Barbara, tamo je zatekli trebuh, ima svoj prostor in se usmerja proti klasu sredi oblakov. Veselim se te, ampak moraš teči. Barbara, neslišno se obračam, ljubi, tvoja poezija bo nit med nama. Barbara, kje si? Svojo samoto ti ponujam kot poln vrč. Debeli bumbar, v vinogradu sem slekla obleko kot mraz. Barbara, v tem življenju sem se zagotovo zastrupil šumenjem strasti, poljubi me. Ljubi, verjemi arhitekturi razuma. Barbara, kje si? Ljubi, sanje se bodo vrnile tja, kjer se je začelo telo. Barbara, zakaj imajo vse ženske rade optične prevare? Stari admiral, včeraj sem se na kolesu vprašala, zakaj imajo nekateri moški radi optične prevare v Braziliji. Barbara, pred dvema letoma sem v Sarajevu prostovoljno daroval kri v bolnišnici Koševo, ampak iz krvi je priplavala Titova slika v olju. Ljubi, pojdi ti v partizane, jaz pa moram zaključiti s tem ljubezenskim dialogom, ker delam. Barbara, kje si? Ljubi, nekam dosti joče narava, hej, tudi jaz si jočem. Barbara, jaz bi rad samo tvoj poljub, ki ne laže. Debeli bumbar, veselim se te. Uživaj ti, bumbar, v mestu, ampak čuvaj se ženske roke in alkohola. Cigarete pa prepušti kolegom. Poljubljam te. Barbara, ljubezen obstaja, ljubezen obstaja. Hvala, Željko. Na večerju Svoboda je glagol redno hodita z roko v roki poezija in glasba. Zato vabim Petra Andreja, da nam pride zaigrati na svojo pesem. Peter. Bom zdaj najprej zaigral prevod Ervina Frica, ki je prevedel Bertolda Brehta, in sicer pesem za Marijo A. Upam, da je nocoj prišel, če ne pa kdaj drugič bo slišal to pesem. Kot
naprej. Nad nama dač, čez nebo poletno, je plul oblak, pogledal sem v nebo. Oblak je bil razbil in silno daleč, še hip na to pa ni ga več bilo. Oblak je bil razbil in silno daleč, še hip na to pa ni ga več bilo. Nebo poletno je bil slival vrt, res sprašuješ me v ljubezni, seveda prav ničesar se ne spomnim. Mogoče slivo prevored, cveti še vedno, in ona sedmega otroka ima. Oblak pa je cvetel samo minuto, in že je veter je pregnal z neba. Cvetil samo minuto, in že ga veter je pregnal z neba. Oblak pa je cvetil samo minuto, in že ga veter je pregnal z neba. Hvala Petru. Ščuke pa ni, Tone Patlič pa je. Prosim, da pride na oder. Hvala, da se vas je toliko zbralo. Bom povedal eno malo erotično, vedro zgodbo, ne bo kako angažirana. O moji prvi poroki. Če so se na deželi imele živali v času mojega otroštva, takoj po drugi vojni, pred vsemi ljudmi rade ni bilo to nič čudnega. Vse so kar skakale ponekod druga po drugi. Ljudje pa smo zelo skrivali svoja čustva med seboj. Da bi se takrat na vasi dva držala za roke. Kaj šele, da bi se pred vsemi dolgo in strastno poljubljala, kakor je zdaj pred vsako gimnazijo navada, odkar so pa devetletke, pa tudi pred osnovno šolo že, se nekde sploh ni bilo mogoče misliti. Mnogi, med njimi moj ata, so trdili, da bo zaradi vsega tega nova vojna, če ne še kaj hujšega. Tudi kako smo se oblačili, zlasti ženske bilo treba zelo paziti. Ženska, ki bi imela preglobok dekolte, seveda, da bi bilo brez modrečka, smo mi zamislili. Pa začela so se potem pojavljati kratka krila. Deklica, ki bi imela prekratko bluzo in kazala popek s kakim šraufom, se nekaj sploh ni bilo mogoče misliti. Zanimivo, da se odrastim ni zelo ni čudnega, če smo otroci peljali kravo, biko, svinjo, prašičo, kozo. In če smo to uplevanje lepo gledali. Ko sem pregnal našo liško domo, je mama z njim vprašala, Tonček, je bilo vredo? Jaz mu rekel, mama, kako sem jaz videl, se mi zdi, da je bilo zelo vredo. Skrbno smo se skrivali, tudi če smo šli lulat. Mene je bilo še posebej strah,
da bi me kdo ne videl, kako držim bingleca v rokah in rumenim zeleno travo ali pa z rumenimi črkami pišem v sneg živel Tito. Ne? Po drugi strani pa je bila to zato kar velika radovednost, kakve stvari imajo v drugih hlačkah, večje, enake, različne, zato smo včasih slišali, da so si fantje kje kazali svoje simbole moškosti. Jezus, če so za to zvedli starši, je bil res joj, ne le, da so bili tepeni, še huje je bilo v šoli pri učitelju, da ne rečem, kaj je govoril župnik v cerkvi, da so bili dolgo zaznamovani in namazani, čeprav je šlo samo za otroško igro. Ampak, potem smo izvedeli, da je cela reč pri deklicah, čisto drugačna. Jezus, to je šele narasla radovednost, jer ono meni butlo se je zgodilo nekaj, zaradi česa sem bil pol celo leto preplašen, razmešan. Naš šat je bil v službi na železniški postaji i pesnica in smo mu otroci nosili jesti na postajo. Najprej veni košari pa kanglici, potem pa že v tako imenovanih porcijah, ki so 3-4 rengice obešene na nekakšen držaj. Da se je to mednošnjo vse lepo premetavalo, prelivalo, včasih je bilo več juhe v porciji za solato, kot porciji za juho, tako živahno smo nosili te porcije na železniško postajo. Pot je peljala po bregu mimo naših sosedov, mimo naših sosedov Mezgečevih, Krejačevih, Tomažičevih, potem pa skozi gozdiček, ko je njih 8 minut, mimo Pojbičevih, ki so bili doma na spodnjem delu gozda in proti postaji. Pri Pojbičevih je bilo precej otrok, ne vem, zakaj so tudi v pesnici govorili, da se sploh ne umivajo, seveda smo bili krivični. Imeli pa so tudi dve deklici, ki sta bili toliko stari, kot mi dva s bratom. Ena je bila Lizika, ena pa Verica. In ko sem se nekoč vlačal z postaje, kamor sem prenesel Atejo jesti, me je v gozdo počakala Verica, ko stopila iz ene bukve, pa rekla, počakaj malo. Kje si pa bil? Ja, Atejo sem nesel jesti. Ja, zdaj pa greš nazaj. Ja, no počakaj malo, je rekla. Da je tako s prstom nekaj risala po vlažni gozdni zemlji, naenkrat pa me vračala. Tonček, si že poročen? Ne, sem se strašil. Pa ti veš, kak se dva pročita? Ja ne vem, meda v cerkvi. Tele, kak je cerkvi? Pa je, ti bom jaz pokazala. In se je spustila s ceste dol nekam grabo, kjer je bila ena jasa, odkoder sem dobro vedel, da se nikamor ne vidi. Stopal sem za njo, pa sem imel straha, tako jim knedil tu v grlo. Meni je bilo 9 let. Pa kakva bo sta pol roka? Vendar, ko sva prišla v grabo, je že rekla, Tonček, medva se va poročila. Zdaj, ja pa zakaj? Ja, kaj zakaj? Ker je naša Lizika že poročena, Mezgačeva Cvetka, Peklarova Jela, ki hodi v tretji razred, ima že drugega moža. Samo jaz bom začela letos hoditi šolo, pa še nimam moža. Se, ja še tudi nimam žene, sem priznal in sem se tudi nekak začel sramovati, da sem pred 9 letih še zbiral mlede. Ja, nič Tonček, smo pa midva poročila. Zdaj, ko vredo. Samo kako? Samo nobenemu niti besede. Tudi če bi te tepli, kvečemo na smrtni posli, še najmanj tvoji materi. Jezus, pojavil se cel kup vprašanj, kakva bo zdaj ta poroka, da bi me tepli pa. A se bom moral preseliti v Pojbičem, se zmeru, da poročeni živijo v kup. Ja, ampak če se bom preselil v Pojbičem, bom tak si vedli pa videli. Vendar je Verica že razložila, šla bova na razen, 3 metre, bova gledala tisto bukvo, ko bom rekla 3-4, so naenkrat slekla. Sva dobro pogledala, bom rekla 3-4, sva oblekla in bova poročena za celo življenje. Pa bo držalo, bo, sem čula strica, ki je prišel k naši mami pa rekel, Micka, sam enkrat sem dal hlače zriti, pa sem že bil poročen. Jaz rajše ne bi, moraš, drugače ne bo veljalo. Priznat pa moram, da me je mikalo, ne? Da bi videl, kaj ima Verica pod krilcem. Da bi jaz pokazal svoj koče kožice, to pa mi ni šlo v glavo. Pokaži, je rekla, zato ne daj pokaži ti prej. In pomislite, se res prijela za krilce, si ga stisnila pod brado in spodaj ni imela nič. Še kar napet bel trebušček, ja je bil tak bel, da sem spoznal, da sem moril Pojbiče vse kdaj pa kdaj umiti. In spodaj na koncu trebuška, ko je bil butlček prerezan na pol. Ampak predno sem kaj videl, je že spustila krilce, je rekla, tak, zdaj si pa ti na vrsti. Jezus, kak sem si želel, da bi imel tudi jaz tak prerezan buhljček med nogami, ne pa to črvešce, ki res ni nekaj najlepšega na celem svetu. Daj! In se prijel za hlačne naramnice in začel spuščati hlače sebe. Ne vem, zakaj sem pa naenkrat zgrabil tiste porcije in zbežal iz grabe. Hinavec! Lažnivec! Je kričala za mnoj Verica Pojbič.
Ampak da veš, Tonček, jaz sem vseeno tvoja zakonska žena. Domov sem pretekl cel zmešan in zasopel. Mama pa je kar videla, da je nekaj narobe. Kaj je bil ta slabe volje na pesaje? Ne. A si polil juho? Ne, ne. Nekaj se je zgodilo, povej. Ne, nič ni bilo. Je. Pa mi je prijela za ho, začela navijat. Pa sem se začel vmesi oka, na koncu sem pa priznal, mama, jaz sem poročen. Ja, je rekla mama, s kom pa si za Božjo voljo poročen? Ne povem samo na smrtni posteli. No, pol pa nič, je rekla mama, šla pomiva posodo, zdi se mi, da se je tudi malo smejala. Jaz sem bil zelo nesrečen, zdaj nisem vedel, da sem poročen ali ne, ampak jaz nisem kazal, Bingleca je bila poročena samo ona, s tem Buhličkom. Jaz sem še pravi čas pobrisal. Pol sem še lep strašil, se je ustrašil, ko zbiral, da hodi v prvi razred. Ne vem, zakaj se mi je zdelo, da bo enkrat prišla v naš razred in predvsem mi pokazala na mene, to je moj mož. In učilica bi sigurno rekla, ja, zakaj pa je pritličo Tonček tvoj mož? In Verica bi lahko rekla, ker smo pokazala svojo stvarčico, ja, jaz bi romaj od sramote. Sreči, tega ni storila. In pol so se pomislite, poviče bi skoho celili. In sem tako pred desetih letih spet vedel, da sem ledik. Ko sem se kakih 17 let poročil svojo sedanjo ženo in nisem nič razlagal, ne, da sem bil že enkrat poročen z Verico. To bo videla sama, če bo šla brate na mojo knjigo. Kaj pa je bilo potem s Pojvičevo Verico, pa ne vem. Sigurno ga našla bolj korajžnega fanta, ki ni pobegnil in se je res poročila. Hvala. Hvala, Tone. Andraž Polič, pridi. Dobro večer. Prebral bom nekaj pesmi iz zbirke Ob robu ceste, posvečene vsem ženskem ob robu. Rozalija. V obcestni beznici grenka postrežba, škrbasta in spodočnjaki, pa vendar se vrti in kava diši, sladko rebel, tudi v petih zjutraj. Nekaj spečih pijancev in moja zbojena znanka, tiha od zabobola. Radija nihče ne posluša, a vsak ve, da je vreme megleno, vsak ve, da se sploh še ni začelo, a že na smrt utrujem. V popevki za šanka pa odmeva srečna ljubezen. Elizabeta. Čas celi rane, me tolažila babica, ko mi je počilo srce. Srce? Ta pesniški motor se rad pošalil poštar, ko je dostavil pismo in zvrnil orehovec. Potem je bil papir slan od solz. Čas celi to razpokano vesolje na nedomljiv način. Neopazno, kot so izginili tisti fantje iz mojih dnevov, njih le moj spomin ohranil v času. Tanja, razdevičena in pretepena, posiljena, osramočena, taka je moja skrivnost. Alkohol je mama, oče srečolovec. Tako vsakdanje, kot se bere v časopisu, v kroniki človeške blaznosti. Taka je moja skrivnost. Masna šminka prek obraza in solze na utrgan cvet. Tiho krvaveča v kosteh, kot nevidna zora za oblaki. Taka je moja skrivnost. Kot molk na razbitih zobeh. Enja, megla, kot iz davnih dni, megla, ki skrije ljudi v mehko vato. V črnem mraku, med skritimi ulicami, z visokimi petami odzvanjam v noč. Megla iz otroštva, ko sem se igrala vampirje in upihovala sveče, ker je zmanjkalo elektrike. Po hišnem stopnišču je dišalo po strahu. Gosta megla, da bi jo lahko rezal, kot se reče. Prava megla, ker ne vidiš, kam hodiš, greš kot slepec za svojim nosom in glasom. Penelopa,
čakam njega, ki ga ni. In vem, da ga ne bo. A nočem verjeti. Prav zato si ga domišljam, ga nestrpno pričakujem kot nikogar doslej. Mogoče je prav, da nikoli ne prestopi mojega praga, ker nočem izgubiti edinega, kar imam. To čakanje. Še ena zadnja letošnja pesem iz avgusta. Bograč. Avgust. Svetloba v nedelji. Mesto je potencial praznine. Mladost je spomin. Ko si šel v neznano in na ključno srečanje podaljšal noč. Ko si poletni dolgčas skrajšal večnost. V zraku je visela obljuba odpotovan. Še zmeraj avgust in zatišje samote. Knjige. Še več knjig. Nekatere s posvetili izpred mojega rojstva. Vrtovi, vaba, pepel. Lakota pritisne kot slabost v telesu in slina se lepi na nebo, kot po prebojenju iz gostega mraka romana. Vabi me miza pod platanami na mestnem vogalu, stara gostilna v novi preobleki. Ja, sem tukaj, v srednjeevropskem okviru 21. stoletja in moja leta sledijo Abrahamu. Imena nasledstva, svetloba, nedeljska lahkost. Usedem se v senčni koti naročim divjačinski golaš. Jeleni letijo skozi privid kot pesniški simboli. Krut filmski prizor mi zapleše pred očmi. Bila so leta, ko nisem jedel mesa in vedel sem zakaj. Zdaj sem spet utonil v domačo kemijo, svoboden v preprosto. Če tudi se mi ledo zdeva, se ne obremenjujem. Ne, ne prestano. A tisti avgust, ko so tlele možnosti ljubezni, kot vrvica dinamita in me raznašalo v svet. Tisti avgust, ko so še vampi po Tržaško dišali po škampih. Tisti avgust se zaznal v okusu, v svetlobi, v tem brezdelju namenjen pesmi. In po zadnji žlici sem prejel telefonsko sporočilo o ponudbi poletnega omrežja in senca je huštnila pred oči, ko sem istočasno pomislil, da je ime z naslova Bog igrač in ne, kot sem prvotno zapisal. Še zmeraj svetloba. Vsa oranžna. Hvala, Andraž. Peter Andrej, pridi. Andraž je prebral o avgustu, jaz pa bi zapel eno avgusto. Svetloba avgusta je naslov. Svetloba avgusta prišla je vame. Črnimi očmi, v ritmu valu joči bokov, bil sem školka njenih zvokov, na razjedanem pomolu. Šla je čas sipina spomina, šla čez usnica te rana, silno slano plivo časa in mi pljusnila v srce. Thank you.
avgusta se v valih igra in šepeta. Čutiš veter, veter, ki se vrača iz divine, veter, ki se vari levom, mrši krive. Čutiš veter, veter, ki se ptice med oblake, veter, ki žene vale gor na vroče skale. Jezik vode na podplatih, ker sva plesala in pisala stopine ljubeznivih pisem v mokri pesek. Čutiš more, kako ljubosumno briše in zagrinjava se vse, kar sva mu zna ukradla, dokler ne ostaneta v bregu lesov in svetloba in midva zaspana in slana kristala. Čutiš veter, veter, ki se vrača iz divine, veter, ki se vari levom, vrši krive. Čutiš veter, veter, ki se ptice med oblake, veter, ki žene vale gor na vroče skale. In zavedno zgine. Tako zelo žejna, da bi ne mogla spati, ne z mislijo na bistro vodo, da bi ne opazila črnih oblakov, ko bi hodila, da bi ne slišala šuma iz gozda, ko bi mi pretila nevarnost, da bi ne jedla, lačna, ne z mislijo na živo vodo, da bi hodila in hodila skozi mesta in dolgo vse do puščave na kraju, da bi umrla v puščavi, ker se ne bi obrnila. Kljub pesku, vročini, neskončni ravnini, ker jih ne bi spoznala, ker so grožnja moji volji, da v naslednjem prividu izvira voda. Tako zelo žejna, da me je sram, bi se še sama v puščavo spremenila. Bolna, lačna, ranjena. Tako bi bilo, brez modrosti učitelja in njega ljubezni, ki se je z roko prijemljal, zmeraj, ko začenjam znova. V mojem srcu. Ko greš, ko grem, čeprav dolgo zatem še jaz, takrat je najlepše, dragi. Pa kamor prispem, tu ni glasbe, le spomin violin sredi nežnosti jutra. In tu več ni mene, ki bi kaj hotela, še ene moje besede ne. Tu čas stoji, kot zamrznjen v minevanju, in se voda blešči v tihem parku, ki ga ni več. In moje srce ne izve, da ga ni bilo, ker tu je moj raj, samo moj, in edino spoznanje je to, da te ni bilo.
Mar bi me res zajel le tako? Mar bi res razumel le mehkobo moje kože in sipko vročino iz pomote zbujeno? Mar bi me res tudi ti, kakor drugi, pozabil, ko pa ne moreš držati v rokah, če se zate ni, mene in moje nravi? Mar si res le neznanec, ki ga borijo laži o mojih prijateljih in dobrem načinu? Že, človek brez opija, a človek brez sebe, človek nedolžno sovražen. Moja hoja. Ni svetlobe na pol poti, še zadnje kaplje raztopijo barvo. Včasih sem tukaj dihala pod vodo, včasih z opoji, še večkrat z lažmi. Tu ni ljudi, ki sem jih kdaj poznala, a niso več krivi, da sem odšla. In ni še drugačnih in živih. Še glasba šumi v ednini. Ni več vere na pol poti, samo spomin na žare učitelja. In jaz, edina, si tu lahko dam kaj, ker tisti, ki sem jih rabila, imajo manj. Ne da ne zmorem, vse zmorem. Tudi nazaj zapreti vrata, ki sem jih odprla, da bi prišel in mi sedel nasproti. Pa srce, ki bi se rado delilo, kot sladoled, ki ga daš od sebe otroku. Pa roke in telo, ki je vnemar zagorelo, iz čiste želje po tvojem. Ne da ne zmorem spustiti spominov na vsako od starih razočaran. Ne da ne zmorem spet zdovoliti isti bolečini čez struge. Ne da ne zmorem, ne ljubi se mi več v te kroge. Nekoč visoka pesem. Ta pesem je stara, ta pesem je moja, jaz v njej živim in umiram. In čas se obrača od upov do brez in z ene na drugo stran tame. Ta je drugačna od čiste želje, a prve brez druge ni in ne mene. Kdo bi si mislil, da bom iz nje rojena, ženska in dolgi prostori odpuščam, ne pesem po koščkih splavljena, jalovih čakanj, pretresov, upora, nespolnjene sle in samote. Ta pesem je stara kot bolečina, je krona z neba, ki le pada, ko angeli plešejo sami v dolini. Ne bi mogla povedati bolj jasno, kot da priznam vse, kar je bilo. Ne bi mogla pogledati bolj naravnost, kot da gledam naprej. Ne bi mogla živeti bolj polno, kot da še vedno diham srcem, ne le s pljuči. Da svojo dušo čakam dan, med tem, ko dobro pijem in jem, že toliko stara in modra, da vem, kaj je važno za oči na zvezdah, kaj je nežno za kožo, ki gori, in kaj je edino pomembno na svetu. Da moja stremi k neki drugi, ki ne bo več poznala strahu, ker je prah in na starih ponižen prevzetne. Ko bom priča o hvali, na slavi, ko bom pesnik o ljubezni, na samoti, ko bom žena svojemu, na tujcem po poti, ko bom v tretje iz druge rojena. Hvala lepa. Čas išče dežurnega krivca, za otožno rohnenje rešilca, običaj predmestni portret. Za vse, kar kdo kdaj počel je, Pilat bo obtožil deževje, a deževje nima besed. Janez krstnik je obglavljeni, prostor na dvoru pripravljen, a dvorni bard noče več pet.
kar hotel je, zdavne odpel je, ne skriva, da čaka, dežel je, a dežel je, nima besed. Skrivam, kar rad bi povedal, še dolgo me strah obseda, a drugače ne znam več živeti. Vidim, da nekdo zardel je, zakaj, poprašujem, dežel je, a dežel je, nima besed. O, vidim, da nekdo zardel je, zakaj, poprašujem, dežel je, a dežel je, nima besed. Hvala, zdaj pa vabim pred mikrofon Jano Kolarič. Prebrala bom nekaj sonetov, glavnem iz zadnjega časa. Zvezdici rdeči, sonet za krostihom. Zdaj zadnjič siješ, več potem nikoli. V zvezdju večnosti je vse mogoče. Emocij piš, budiš, prepire vroče. Zapis tvoj prvi je v kameni šoli. Dol s tabo, smet, so rekli gozdni troli. In nebo ukazali, naj te noče. Celo še celskim grbom za v bodoče. In šli na nož z nevarnimi simboli. Rdeče si se obarvala v zadregi. Do konca in naprej osramočena. Estradna zvezdnica boš med tvaregi, če se skesaš, postaneš bolj rumena. In greš med rekvizite Hollywooda, za plata hlač, za Robina boš huda. Premiki, pokopi, odstopi. Napis na transparentu. Že 20-tič folk gleda v parlament. Uporno, vztrajno upa, da bo haska. Piščalka v ustih in na licu maska. Zbujeno ljudstvo piše transparent. Pravilno Janša je ocenil uro, a neko društvo, ki se bavi s knjigo, izključilo ga je za prazno figo. Zato se zdaj maščuje nad kulturo. Čeprav Kurjani so pri knjigah skopi, se vrgal je v književno avanturo. Spominsko tržil je literaturo. Izšli premiki so, na to okopi, zdaj čas je, da izidejo, odstopi. Tedaj šele začne se pot k Evropi. Zvratnih 30 let. Sanjaril je, da bojeval bo bitke. Sanjaril je, da zapustil bo vas. Imel bo velik sladoled, v okras. Še prej kot sladkosnednostne užitke. Pohodnik bil je in nabiral gobe. Užival vedno, ko je bil gverilec. A tudi maščevalno kuhal rilec, če kaj začelo iti je narobe. Zgubil precej je pameti in las. Najhuje je, da ga podaruje čas. Tekmuje s palčkom, koga ljubi putka. Ker tvita kot občilna prostitutka, mu zloba je postarala obraz. Postal je Braneta Solceta Lutka.
tole diši po zlorabi lakote. Gladu otrok pač ni požegnal pater in Janša ni dejal, da top je tema. Odveč sočutje je, odveč je vnema. Za njo je lakota otrok teater. Ni revščine, noben otrok ne strada. Obilje je, ne lakota problem. Napakic nekaj le ima sistem, zato zasluge nosi naša vlada. Levica spet brez veze se razburja, popuščajo ji solidarni živci. Preč podarjena je beda kurja. Povsod so vidni dobrojedci, pivci, neredko kdo ma plačo pod dva jurja. Zato ji ne nasedajte, volivci. Ministrica znova ni plačala. Vsak dan pojavijo novi se računi. Za spanje in prigrizke, kraško vino, ki bremenijo kurjo domovino. Živi gospa ministrica na luni? Joj, strašno je, če pivčeva spi slabo. In krivi so nihče, nikoli, nič. Prav vsak od teh je fejst prebrisan tič. Tudi oni njej koristni so za rabo. Kot ona kuri, glej zagotovilo. Za kakšen vikend se ustavim v senci in že sem tarča divji konkurenci. Pustite me, pošiljam sporočilo. Kaj rekla na številne bo afere? Nikoli, nič, nihče jih ne opere. In je končno odstopila. Odstop je dala pivčka nepreklicno, a ni še poslovila se od stranke. Na žure bo hodila in sestanke, naprej peljala težko pot poklicno. Oblast diši, če gre skup z zabavo. Odstop, ki ga gospa je ponudila, je ena varianta od Hojs stila. Le znova kandidiram izboljšavo. Zelo želi izrednega kongresa, ki spet odpre jedesusa nebesa. Pa kaj, če brez števila ima afer? Napadati jo ni pravno in ni fair. Ma vlada vlogo, kur je biti rešitelj, še sploh, če več kot en bo odstopitelj. Še zadnje. Brezje so v redu. Ko si je luč v brezbožno nam brezvezje, zakaj se temu čudežu čuditi? Nobenega dvoma tu ne more biti. Zaščiten je, kdor romal je na brezje. Ne gre covid na škofe kardinale, čeprav brez mask prezrejo na vodilo. Jih ščiti ta molitev in kadilo. To predmet je, to prednost je, glede na nas ostale. Če kopal si se v zrčah ali na bledu, se sončil, družil, jedel, pil na plaži, na teste marš, da nimaš ga, dokaži. A če si bil na brezjah, to je v redu. Svetost rodeta je nadse velika, še svojega sina je spočel brez stika. Hvala, Jana. Preden pokličem na oder Bojana Sedmaka, preden propade hiša, je pa tole na pesnica Nepreklicno odstopam, mislim že pri aktualnih temah. Nepreklicno odstopam, vidimo se jutri. Poslal sem že pismo, nanj udaril pečat. Nepreklicno odstopam, takšna je odločitev. Jutri naj bo pisarna čista, da bom imel kje prespat. Nepreklicno odstopam, vidimo se jutri, tuhtal sem in tuhtal, kako naj to storim. Nepreklicno odstopam, takšna je odločitev, stopim z piedestala, položaj pa obdržim. Nepreklicno odstopam,
vidimo se jutri. Tako sem zapisal, pisati pa znam. Bil sem čudežni deček, že pri 3 letih sem vihtel pištolo. Ko sem brez miru okrog divjal, so me vsi spraševali kam. Nepreklicno odstopam, vidimo se jutri. Tuhtal sem in tuhtal, kako naj to storim. Nepreklicno odstopam, takšna je odločitev. Stopim z piedestala, položaj pa obdržim. Bojan Sedmak, izvoli. Ampak glede na aktualistične politične, tudi jaz se priključim v to. Predvsem pa priključim na to zadevo. Kaj tu je? Recimo ena v špici, za svoj čas aktualna, morda bo in je spet. Je pa malo daljši instrumentalni uvod, zato da se tudi malo zagreje. Spring.
Prodana parola, popolna kontrola in sveča za vse. Daj Ferenc na tošici vina, da spomin če s tebe ne zove. Kar bilo je so blaženi časi, ja zdaj grem za to, da se ne umre. Saj glavna parola, popolna kontrola in sveča za vse. Čokolada, marmelada. Kdo mi vlada? Kdo ti vlada? Vlada? Na kruh namazana, na debel namazana, na potico na debel namazana marmelada. Ali čokolada. Čoko moko megalada. Kaj je normalno? Kaj je sreča? Kaj je banalno? Kaj je ječa? Zakaj je v šoping centri gneča? Zakaj mislim, da je ves svet narožen na moja pleča? Zakaj se obisk pri psihiatrih veča? Ne, ne. Danes mislim samo pozitivne misli. No stres, no stres. Sam, kaj je svobodna izbira delovnega mesta, če si brez? Kaj je zakon, če te popade bes? Zakaj bi bil vse, če si lahko des? Postal si des, yes! Zakaj bi ti bilo žal, če ne veš, kaj je kes? Kam gre bus? Plus, kolik mora stvar smrdet, da postane gnus? Zakaj folk vzame šus? Zato, ker gremo prepočas. Meni se zdi, da gre prehiter ta modern blues, ta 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 ta. Ta modern, den, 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 blues. Zakaj se ne morem znebiti občutka, da postajam lutka? Da postajaš lutka? Da postaja, kjer bi lahko izstopil, ne obstaja? Čigave sanje sanjam, ko spim. In ko se zbudim, čigave misli mislim. Čigave besede govorim. Hecno, da hecni ljudje zasedajo resne položaje, imajo moč, da se moj svet lahko resno zamaje. Kdo mi vlada? Vlada? Svinska rolada? Kakšna je nagrada in kakšna je kazen za tistega, ki ne pripada? In ko pustim ob strani vse, kdo je in kaj je in zakaj je. Vsak se znajde po svoje. Zmeri manj jih igra in poje. In zmeri več jih pleše po taktu, ko ga daje ta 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 den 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 ta modern blues. V srednji šoli smo imeli band, ki se je imenoval Kaptamur. Izbrali smo to latinsko ime, ker smo se učili latinščino. Kaptamur pomeni, smo ujeti. In
tako se imenuje tudi ta komad, pa delček tega komada. Kaptamur, jaz sem ujet v ta svet. Denar in surova sila vrtita ta planet. Kdo bo končal, kar se ne bi smel začeti? Kako iz kaosa narest red? Kaptamur, noben od nas si ni izbral tega kraja, tega časa in teh okov. Vse ni mi žal, da sem tle. Še zmer svoboden, da naredim to, kar mislim, da je prav. Novo jutro, nov dan. Sonce greje svet. Vidim klapo spet pred blokom viset. Radi bi kam šli, pa ni kam it. Radi bi se šli zadet, pa ni keša, da bi kupal za kadit. Če pa keš je, pa hiter gre. Pol pa spet ni kaj počet. Mladi, polni energije, sam brez vizije, kaj narediti? Kako cajt zabit? Ma kaj, dajmo se ubit. Vrženi smo v svet, ki ga nismo sami ustvarili, podrejeni pravilom, ki jih nismo mi postavili. Zato mladina ustvarja svoj svet s pomočjo tablet. Sladka mala Marijana gre za med. Po nekaj kozarcih, ko se vse začne vrtet, začnemo pet. Ker naenkrat sem z neznanci objet. A moramo res zmeri neki vzet, če se hočemo odpret, biti neprištevni, če se hočemo razumeti. Vem, sistem spodbuja tekmovanje. Namesto delovanje. Na faksu se prodaja zapiske. Vse je že trgovanje. In kako ostati čist, pol ko si enkrat stopil v to sranje. Uživanje, imetje in oblast. In vsaka čast tismo, ki zna dobro krast. Ker fura se princip, kdor ni z nami, je proti nam. Zato nisem za nobenega. Za ene pa še manj. Kaptamur, jaz sem ujet v ta svet. Denar in surova sila vrtita ta planet. Kdo bo končal, kar se ne bi smel začeti? Kako iz kaosa narest red? Kaptamur, noben od nas si ni izbral tega kraja, tega časa in teh okov. Vsem ni mi žal. Ni mi žal, da sem tle. Še zmer svoboden, da naredim to, kar mislim, da je prav. Jaz sem še zmer svoboden. Hvala, Jules. Balončko ne kupujem več, dobivam jih drugi. Predrejo se in počijo. In dan spet k vragu gre. In Simon iz Cirene gre. Kamor si zaželi. Nikjer ne piše, nosi križ. To ni njegova kri. A nosimo in nosimo in čakamo na zimo in jezni smo, če lanski sneg letos ne pride mimo. Balončki padajo na tla. In vmes je oska gas. In čreda lic, ta capanje, veselo na ukaz. Ma nosimo in nosimo in čakamo na zimo. In jezni smo, če lanski sneg letos
ne pride mimo. Balončki padajo na tla in vmes je oska gas in čreda lic, ta capo njej veselo na ukaz, veselo na ukaz. Vse med nami pozdravljam Svetlano Makarovič. Prebijamo se med zapletenimi mikrofoni, ampak počasi prihajamo do cilja. Samo trenutek. Hodi, hodi, tiha igla, lahno, drobno. Sem in tja, šiva skomaj vidno nitko enega na drugega. Najlepšiva, mene stav, tebe z njim, bolno gosto komešiva, manj besed spregovorim, ubada. Vleče, tenka igla, tenko, ostro, vročo nit, ko izveš, je že prepozno, s tisoč vbodi si prišit. Grlo z grlom, tvoje z mojem, vse tesneje, vse gosteje. Koža rase v tujo kožo, vse topleje, vse tesneje. Vleče skupaj lica, ledja, prsi, ude, prepotene. Že sovražno vame sopeš, že ne moreš stran od mene. Kaj je moje? Kaj je tvoje, meriš s kamnom med oči. Igla švigne dlan prebode, da ohlapne in spusti. Kar bilo je zavozlano, se razmotati ne da. In kar je bilo zmečkano, se nikdar več ne zravna. Enemu pa dih zastane in zasluti in spozna, pot se razodene sama. To je pot za enega. Silovito trzne, plane, strga kožo od kosti, izmed cun telesa vstane in se izgubi v temi. Tam ne znam. Tam, visoko, je bilo in je in bo. Tam, neskončno, tam, edino, tista zvezda nad goro. Lepo noč.
Hvala lepa. Zdaj pa vabim pred mikrofon še enkrat Bojana Sedmaka, da se poslovimo s pesmijo in kitaro. Bojan, pridi. Težko je po teh verzih, gospod Svetlana, karkoli drugega, kot pa Gregor Strniša. Prišel bo nekdo, ki bo dejal, da vse to, kar počnemo, ni prav. Ena taka, mislim, da bo kar ustrezna za zaključek za zadnjo pesmico, ne? Okay. Ki je nosil sozev obraz. Pela sva in smehom tvarala nebo in hlad je spreminjal na en dih v meglo. Oba sva imela šele 16 let, show.
Vsi smo čas svojih boršin odhajali na jug, tako okorno samoljubni. Dokler nas niso zasačili, kako se vse niže v mladosti svanje. Iz niloči, kako jih vse manj slutimo, pesmi. Čubovali smo in rekli so, vaše je kraljestvo na nebu in na zemlji, pa nimate pojma, kaj delate, vlage veze, nimate kaj želite. Spominjali smo jih na pramene svetlove, na kožo majskih las, na knjige na trgih prebojenja. Spominjali smo jih na sonce, kot najčistejšo možnost pijanstva in na sonce, ki moščela kaplja himnični sijaj badalja. A, pa smo se vračali, da bi na dih, postavljali prehojene ceste, so nas ure. Ure drobile v jecljanje in tišino. Nikoli nismo znali ljubezni hraniti sovraštvo, nikoli nismo znali obupa prevlačiti v navado. In sam Bog ve, kdaj in kje so nas odkali s to žgočo abecedo, ki nam vrta luknjo duša, da skozi se stopamo v zrelost. In sam zakaj nas vedno mre kliče, da odhajamo kar naprej, kar naprej, kar naprej. In sam Bog ve, kako globoke so naše vesti in kako polne so vročega drobiža z naše poti. Zdaj igramo igro zrelejših, tako sebičnih, a vendar pametnejših. Naredimo si bombo iz vsa vase. In potem, kot noji pospijemo v pesek, obraze le včasih si še želimo, da bi bilo nebo zrcalo, da bi v njem našli prijatelji, ki jih je malo. Iščemo jih tu pa tam po sivi cesti, ali redki imajo kar prave zavesti. In spet se bojim, da bo kot je bilo, da bo prišel nekdo, ki bo dejal, da vse to, kar počnemo, ni prav. Jaz pa bom zavedno, zavedno, hvala, hotel doseči sončni zakon. Bojan, hvala. Hvala vsem nastopajočim, vsem, ki ste prišli. Na 11. večer Svoboda je glagol. Poezija je zakon, ki ga je treba izvajati in ta zakon bomo izvajali še dva petka v septembru. Hvala vsem, vabljeni naslednji petek, v isti uri, na isto mesto. Hvala lepa, lahko noč.